Poudarki današnjega Pomurskega dnevnika. V pokrajini so o prazniku dela zagoreli številni kresovi. Pomurec, kandidat za rektorja Univerze v Mariboru. Pisani mehurčki ponujejo pester program za vse generacije. V Rakičanu so trenirali Flying Bullsi. Še napoved vremenoslovcev pravijo, da bo jutri še dokaj sončno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. V pokrajini so v 1. maju zagoreli številni kresovi. V preteklosti so kresove kurili ob pomladnem solsticiju, od konca 19. stoletja so kresove povezovali s 1. majem in simboliko delavskega boja, upora in solidarnosti. Kurjenje kresov je v pokrajini globoko zakoreninjena tradicija, s katero na predvečer 1. maja obeležujemo praznik dela. Kurjenje kresov spremljajo kulturni in zabavni dogodki. Dr. Mitja Slavinec, ki je bil dekan Fakultete za naravoslovje in matematiko Univerze v Mariboru, kandidira za rektorja Univerze v Mariboru. Volitve za rektorja Univerze v Mariboru bodo potekale 12. maja. Za mesto rektorja kandidira poleg Dejana Korošaka dr. Mitja Slavinec, ki je med drugim tudi predsednik Pomurske akademske znanstvene unije in predsednik uprave Pomurske izobraževalne fundacije ter redni profesor za fiziko na Univerzi v Mariboru. Za kandidaturo sem se odločil, ker sem prepričan, da lahko na osnovi svojega znanja, izkušenj in širokega kroga povezav, ki jih imam, pomagam naši univerzi, da se dvigne do še višjega nivoja. Prvi načrt in cilj je zagotovo, da povečam financiranje Univerze v Mariboru in jo približam nivoju, ki ga v tem trenutku dosega Univerza v Ljubljani. Naslednji cilji so pa usmerjeni v dobrobit zaposlenih in študentov. Univerza v Mariboru se je v zadnjem obdobju zelo dobro razvijala in pridobila številne programe, a vendar je razvoj nekaj, kar je gonilo vsake izobraževalne ustanove. Jaz želim univerzo odpreti. Odpreti jo v okolje, v katerem deluje, to narediti tudi preko študentov, ki so najtesnejša vest, da bo Maribor še bolj čutil, da je univerzitetno mesto. In to odpiranje seveda pomeni tudi aktivno iskanje novih priložnosti. Študijski programi in izobraževalne ustanove občasno vlivajo občutek, da so zelo rigidne ustanove, ki se z razvojem in novimi smermi težko spopadajo. Na srečo univerza ima več avtonomije kot recimo srednje ali osnovne šole in na osnovi tega lažje sledimo novim trendom. In to je tudi eden od poglavitnih ciljev. Jaz se zelo dobro zavedam, da se visokošolski prostor v svetu spreminja in tem spremembam se bomo prilagodili tudi mi, tako da bomo prilagali programe in seveda tudi sami študijski proces. Umetna inteligenca je eden izmed večjih razvojnih izzivov, a to ne pomeni, da lahko nadomesti tistega, ki z njo upravlja. Umetna inteligenca mora biti zelo, zelo koristno orodje, ki pa je tem bolj koristno, čim bolj ga vemo uporabljati. In zaradi tega tudi sam svoje študente zelo spodbujam k uporabi umetne inteligence. Seveda pa predvsem pri nekaterih družboslovno-humanističnih smerih pred profesorje postavlja nove izzive, kako zasnovati sama predavanja, ne nazadnje tudi seminarske in diplomske naloge, da bo umetna inteligenca res pomoč, ne pa tudi avtor. Slavinec zagovarja odprto univerzo in uporabo vseh razpoložljivih orodij kot pomoč študentom, hkrati pa slediti razvoju, kot ga narekujejo znanstveni preboji. Saj, če tega ne bomo naredili, potem bodo naši študentje manj konkurenčni in tudi naše gospodarstvo ne bo moglo slediti tem trendom. Zaradi tega sem bil tudi pobudnik za ustanovitev Centra za umetno inteligenco v izobraževanju. Poudarjam v izobraževanju zaradi tega, kajti na ta način bomo to znanje čim prej spravili do končnih uporabnikov. Na kratko, v nekaj besedah je kandidat
orisal, zakaj naj bi postal rektor. Moj cilj ni le, da bom izvoljen za 10. rektorja Univerze v Mariboru, ampak da bodo na koncu moj mandat ocenjevali kot enega najboljših. Saj vem, da bo to dobro za univerzo in širšo skupnost. Nedvomno je, da bo potrebno poiskati nove poti med izobraževanjem in hitrim razvojem tehnologije. Prav univerze so tiste, ki izobražujejo, tiste, ki bodo v prihodnosti znali in zmogli slediti prihajajočim prebojem znanosti. Pisani mehurčki je naša današnja iztočnica. Petra Jauch z Pisanih mehurčkov, lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljen. Kdo vse je med pisanimi mehurčki in kaj pisani mehurčki so? Pisani mehurčki smo organizacija, ki izvajamo različne aktivnosti za otroke v prostem času. To so različne delavnice, poslikava obraza, rojstnodnevne zabave. Zdaj pripravljamo poletne tabore, ki jih izvajamo že vseh 12 let. Nas je kar nekaj članov v Pisanih mehurčkih, da aktivnih nas je okrog 8 do 10. So pa to tudi študenti, ki nimajo vedno časa, tako da se dopolnjujemo. No. Kaj vse počnete, nekaj ste našteli in kako vse te zadeve potekajo? V največji meri izvajamo rojstnodnevne zabave za otroke. Tukaj v Murski Soboti imamo igralnico na Gregorčičevi ulici, tako da večinoma rojstnodnevnih zabav poteka tam. Pridemo tudi na dom, se pravi, če nas kdo pokliče, gremo tudi na dom izvesti rojstnodnevno zabavo. Drugače pa imamo tudi animacije na porokah, pa različnih dogodkih, javnih dogodkih, priredimo kakšne delavnice glede na želje naročnikov. Pa imamo tudi poletne tabore. To imamo zdaj najbolj v pripravi. Letos bodo na drugi lokaciji, tako da se že zelo veselimo. Tako da to je v večji meri to, kar počnemo. To se pravi, da Pisani mehurčki niso organizacija, ki bi skrbela samo za otroke, ampak vas lahko povabimo tudi na druge dogodke. Tako je. V bistvu v večji meri delamo za otroke, se pravi kakšne delavnice, kakšne animacije, vse to, tudi ko so kakšne prireditve, poskrbimo v večji meri za otroke. Ja. Na katerih lokacijah vas najdemo? Na Gregorčičevi ulici smo, oziroma ste povedali, kam pa drugam, recimo, če vas povabijo? Ja, na kakšnih javnih dogodkih veliko sodelujemo z Mestno občino Murska Sobota, vedno radi pridemo pa izvedemo kaj. Drugače pa po različnih dogodkih tudi kakšno podjetje nas pokličejo. Veliko let imamo že poletne tabore za otroke zaposlenih na enem večjem podjetju. Tako da kjer nas pokličejo, pa kjer je v naši moči, da lahko izvedemo, kar si stranke želijo. Ti tabori imajo poseben čar oziroma nekaj posebnega izžarevajo, kajti z otroke je vendarle treba delati povsem drugače in jih drugače animirati, kot recimo animiramo starejše. Ja, res odrasle. Ja, res je. Otroci so iskreni, zato je tudi to, zakaj jaz rada delam z otroki, zato ker so iskreni, pa vedno bodo povedali, če kaj ni okej. Tako da ja, vedno moramo pripraviti program, ki bo zanimiv za vse. Ne samo za 5-letnika, pa za fante, ampak pač za vse, ne, v različnem starostnem razponu. Tako da se res vsako leto potrudimo, da otrokom omogočimo čim bolj pester program na teh poletnih taborih. Moram pa povedati, da otroci največ pogrešajo prostega igranja in nevodenega programa, bom tako povedala, zato ker se zelo radi igrajo eden z drugim, brez nekih navodil in podajanja nekih teh navodil, ne, kar pač morajo početi. Ampak prav v tem se mi zdi, da je poseben čar, da Pisani mehurčke pravzaprav pogledate, če so otroci v redu, se lepo igrajo med sabo in pravzaprav je to. Če pa je komu pomoč potrebna, ste pa Pisani mehurčki tam in malce zanimirate zadevo. Tako je, res je. Najraje je videti otroke, ki se igrajo sami, ki se znajo družiti, ki se znajo sami dogovoriti glede igre in glede deljenja igrač, ampak seveda vsekakor posežemo, če vidimo, da pride do kakšnega kratkega stika med njimi. Zakaj imate radi svoje delo? Pravzaprav nekateri delo z otroki opisujejo kot naporno. Ja, jaz pravim, hvala Bogu, da smo si različni. Jaz imam delo z otroki predvsem rada zato, ker ta njihova iskrenost, ta njihov žar v očeh res
To mi je tisto, kar me najbolj bogati. Kakoli vem, da je naporno, pa vem, da marsikdo to ne bi zmogel, pa vse to, ampak vseeno, tudi če je naporen rojstni dan ali naporen dan po taboru, vseeno tukaj noter čutim res veliko zadovoljstvo na koncu dneva, da vem, da sem nekoga osrečila, pa da smo se imeli lepo, pa da jim bo ostal lep spomin na dogodek. Kakšni bodo vaši prihodnji meseci, zdaj so prihajajoči meseci, pravzaprav za otroke je vedno sezona, ampak ti meseci pa prav kličejo po druženju v naravi, igranju in tako naprej, in da otroci ne bodo prepuščeni sami sebi ali pa recimo svoje iznajdljivosti. Ja, res je. Zdaj prihaja bolj sezona kakšnih dogodkov zunaj, tako da bomo imeli animacije po kakšnih teh dogodkih v okoliških krajih. Predvsem pa zdaj delamo na tem, da bomo pripravili najboljše poletne tabore za otroke. Veselimo se pridobitve novega prostora v dvorcu Rakičan, kjer bomo odprli še eno igralnico, en prostor, kjer bomo izvajali različne delavnice, rojstnodnevne zabave in poletne tabore. Tako da se zelo, zelo veselimo, da bodo otroci lahko preživeli poletje z nami v naravi, v tem čudovitem okolju dvorca Rakičan. Se pravi, najdemo vas na Gregorčičevi ulici v Murski Soboti, potem se pripravlja prostor v dvorcu Rakičan, pa tudi na kakšnih drugih dogodkih oziroma na vseh dogodkih, kamor vas pokličejo. Kako pa vas pokličejo in se z vami dogovorijo za termine, kajti tudi to je ene izmed pomembnih vprašanj? Ja, jaz osebno imam še vedno najraje telefonski klic ali pa v živo mogoče, s tem, da zdaj smo pač morali prejti tudi na to modernejšo varianto. Imamo spletno stran, pisani pomišljajmehurdski.si, kjer lahko preko koledarja bukirajo kakšno aktivnost, ki jo mi izvajamo, ali nas kontaktirajo preko spletnega obrazca. Torej, lahko vas pokličejo ali pa vam pišejo na pisani-mehurdski.si in se z vami zmenijo. Še najboljše pa je po vsej verjetnosti, če pridemo osebno in se zmenimo ali pa pokličemo, pa se zmenimo, kaj si pravzaprav želimo. Dogodek pa pravzaprav ni pomemben. Ne, kjerkoli so otroci, tam smo mi. Tako da z veseljem pridemo kamorkoli, kjer bodo otroci in bodo potrebovali malček animacije, kakšno poslikavo obraza, kakšne igre, da bodo starši lahko v miru poklepetali, pa popili kakšno kavico. Tako da ja. In takole za konec še vprašanje, zakaj pisani mehurčki ste si nadeli sami? Pisane mehurčke poznamo, ker smo jih vsi radi delali, ko smo bili seveda malce manjši, pa tudi zdaj ni odveč, če kakšnega spustimo. Ja, res je. V bistvu je ta ideja o imenu nastala v bistvu z prijateljicami, ki smo se skupaj začele. Začele smo mi v bistvu tole organizacijo z izvajanjem gledaliških predstav za otroke in potem je to prešlo bolj v animacije za otroke. Tako da smo čistko random je bilo na enem sestanku, smo se dogovorili, kako pa bi se imenovali, pa smo, vsi imajo radi mehurčke, pihanje mehurčkov, ne. Pa sem rekla, zmiljni mehurčki, to je tak, ne, dajmo nekaj bolj živahnega, no in potem je rekla pisani, pa smo potem združili pisani mehurčki. Petra Javk, najlepša hvala. Hvala vam za povabilo. Na letališču v Murski Soboti smo imeli možnost opazovati letala in padalce znane ekipe The Flying Bulls, ki deluje pod okriljem Red Bulla. Predsednik aerokluba Murska Sobota Peter Podlunšek je povedal, da je v Pomurje na trening prišlo okoli 20 padalcev iz Avstrije. Njihove treninge so si obiskovalci lahko ogledali vsak dan med 9 in 18. The Flying Bulls pa je skupina letalskih navdušencev s sedežem v Salzburgu, ki deluje od leta 1999. Prepoznavni so po svoji floti zgodovinskih in sodobnih letal ter helikopterjev, s katerimi nastopajo na letalskih prireditvah. V Slovenijo na treninge prihajajo že več kot desetletje. Poglejmo še vremensko napoved. Jutri bo proti vzhodu še dokaj sončno, po večini pa spremenljivo do pretežno oblačno.
Dopoldne je bilo jasno in vetrovno. Opoldne so v Murski Soboti, Radencih in Lendavi namerili 23, v Krajinskem parku Goričko pa 22 stopinj Celzija. Jutri bo proti vzhodu še dokaj sončno, po večini pa spremenljivo do pretežno oblačno. Na zahodu se bodo začele pojavljati rahle krajevne padavine, deloma plohe, ki se bodo postopno širile nad osrednje kraje. Pihal bo jugozahodnik, ki se bo čez dan na severovzhodu še nekoliko okrepil. Najnižje jutranje temperature bodo od 7 do 12, ob morju okoli 14, najvišje dnevne od 15 do 19, na vzhodu do 22 stopinj Celzija. Najnižje jutranje temperature v severovzhodni Sloveniji bodo v Murski Soboti 8, v Mariboru 6 in na Ptuju 7 stopinj. Najvišje dnevne bodo povsod 25 stopinj Celzija. V sredo bo po večini oblačno s plohami in posameznimi nevihtami, ki bodo pogostejše na zahodu Slovenije. Še bo pihal jugozahodnik, ob morju jugo. Jutranje temperature se bodo v naslednjih dneh gibale med 8 in 14, čez dan pa med 20 in 25 stopinj Celzija. Toliko smo vam pripravili v današnjem Pomurskem dnevniku. Vabljeni k spremljanju dogajanja v Pomurju tudi na naši spletni strani in družbenih omrežjih. Hvala za vašo pozornost in vse dobro.